Leta 2001 sem ustanovila na Fakulteti za strojništvo na Univerzi v Mariboru Center za senzorsko tehniko, kjer smo nadaljevali v bistvu z razvojem optičnih kemijskih senzorjev in biosenzorjev, to, kar je bilo tudi raziskovalno področje mojega doktorata na Karl Franzens Univerzi v Grazu, kjer sem doktorirala pri svetovno priznanem profesorju dr. Wolfbeisu in sem želela s tem raziskovalnim področjem tudi nadaljevati. Potem pa se mi je še odprlo eno drugo področje, kot analizni kemik sem namreč pridobila eno napravo in sicer en ozonator za čiščenje voda, še od profesora Zima, on je starosta z področja čiščenja voda in sem bila nekako še vržena na področje okoljevarstva, kjer sem se začela ukvarjati z monitoringom voda in pa tudi novimi metodami čiščenja voda. V zadnjih 5 letih se pa pojavlja eno novo področje, ki ga uporabljamo tako pri razvoju senzorike kot pri čiščenju voda, predvsem pri membranskih tehnologijah in sicer novi materijali, novi nanomaterijali, tako da smo tudi tu zelo aktualizirali raziskovalno področje. V bistvu smo, tako kot sem že rekla, usmerjeni v razvoj nove senzorike, to je, bom rekla, paradni konj našega centra, inštituta. Imamo kar nekaj senzorjev razvitih za različna področja uporabe in sicer najbolj pomembni senzori, bi rekla, za osebno zaščito vojaka, to smo razvijali en senzor v okviru TP-MIR projekta, kjer smo prišli do prototipa. Potem delamo senzorje v sodelovanju s Perutnino Ptuj za kvaliteto hrane. Seveda je pa tu okoljevarstvo ves čas prisotno, kjer se iščejo novi senzorji za in situ online meritve, to pomeni na licu mesta, za ponovljive meritve, za meritve, ki tečejo ves čas. Tako da to so res področja, ki so aktualna. Razen tega pa nove materijale pa vključujemo v membranske tehnologije, kjer želimo specifično odstranjevati določena onesnaževala, kot so na primer težke kovine, in da omogočimo manjše mašenje membran, ker to je tista slabost uporabe membran pri membranskih tehnologijah, in da se podaljšuje življenjska doba teh membran. Recimo pri senzoriki gremo bolj v raziskave in v recimo domače in pa tuje EU projekte, kjer sodelujemo prvenstveno tudi z industrijskimi partnerji in razvijamo senzorje, ki jih ta uporabnik potrebuje. Medtem ko pri okoljevarstvu opažam, da je kar veliko direktnih projektov z gospodarstvom. Namreč čiščenje voda, monitoring voda je v tem trenutku, ker to tudi zakonodaja zahteva, zelo aktualno in lahko zelo specifično namreč svetujemo, izvajamo neke eksperimente na pilotnih napravah v laboratoriju in tam bom rekla, da je več direktnih projektov za industrijske partnerje. V tem trenutku imamo 4 patente in pa 4 patentne prijave. Zdaj se pravkar dogovarjamo za en patent, ki bi ga tudi zaščitili v Evropski uniji in v Ameriki. Gre za patent, ki je vezan na prototip in ki bi ga v resnici želeli tržiti v naslednjih letih. Gre za rezultat projekta TP-MIR, ki sem ga že danes omenila, in sicer gre za detekcijo organofosfatov. To so po eni strani lahko pesticidi, torej je ta senzor lahko tudi uporaben za detekcijo pesticidov v okolju, kar je sigurno aktualno. Po drugi strani pa omogoča tudi osebno zaščito vojaka pred kemičnimi agensi. Iskani smo verjetno prav zaradi te širine naše. Po eni strani razumemo tehnologije čiščenja voda, razumemo monitoring, vključujemo pa se lahko tudi z novimi senzorji, ki bi omogočali natančnejše meritve v okolju. Namreč
Sem član tudi Evropske platforme za vode v Bruslju in na zadnjih predavanjih so me tudi prosili, da naredim eno predavanje o senzorjih, zato ker se v zadnjih letih pojavlja izjemno ciljno se namreč želijo usmeriti v to, da bi lahko merili določene parametre direktno v okolju, čez daljše obdobje, da bi dobili bolj realno sliko o onesnaženju v okolju. To je ena zadeva, druga zadeva je pa tudi ta, da s temi novimi materijali mogoče lahko prispevamo k čisto novim tehnološkim rešitvam čiščenja voda. Namreč tu imamo popolnoma nove ideje, ki bi lahko spremenile tendenco čiščenja voda in te novitete, inovativnosti so zelo iskane v teh evropskih projektih in zato smo tudi precej iskan partner v teh projektih. To je za nas spet novo vprašanje, nova priložnost, izziv, bom rekla, zato ker se s takimi stvarmi do sedaj še nismo ukvarjali, je zelo marketinško obarvano, ekonomsko obarvano. Menimo, glede na to, koliko smo informirani, da v tem trenutku ni nekega takšnega senzorja na tržišču. Seveda bo pa odločilna cena tega senzorja. Vedno je to razmerje med tem, kaj ponuja trg in kakšno ceno trg ponuja za takšen senzor in s kakšno ceno lahko gremo mi na trg s takšnim senzorjem. Vsekakor pa računam, da bi pri pravilnim marketinškim pristopom lahko bil zelo zanimiv. Težko ocenim, ampak verjetno gre v milijone evrov. S tem, ko sem jaz že v tujini doktorirala, moram reči, pri tako renomiranem profesorju je odprl nam poti po celem svetu. Že v času študija sem morala v tujino in tudi takrat so prihajali različni profesorji v naš laboratorij. Te veze sem ohranila in jih še bom rekla, razširila. Tako da niti pri iskanju partnerjev nimamo težav in sigurno je to strašno pomembno, če želiš delati dobro delo, dobro raziskovalno delo. Industrijski partnerji pa so nujno potrebni, ker iščeš končnega uporabnika tvojih raziskav.